Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično nekorektno oddajo slovenskih televizij. Ne, ne bom odstopil. Tako pravi minister Janez Poklukar. Verjame namreč, da je storil vse prav, ko je sodelavci pripravil odlok, s katerim so cepljeni s cepivom Janssen izpolnjevali pogoj C z dnevom cepljenja, čeprav so imunost, kar je v resnici smisel cepljenja, pridobili šele 14 dni kasneje. Opozicija seveda unisono meni drugače in ministra poziva k odstopu, odvetnik Emil Zakonjšek pa pravi celo, da lahko gre za kaznivo dejanje povzročitve splošne nevarnosti. Vidite, drage gledalke in gledalci, samo verjeti je treba, pa vam nihče nič ne more. Sedaj pa se lotimo 26. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali kaos v zdravstvu, kako nezdravo je naše zdravstvo. Opustite vsako upanje vi, ki vstopate. Bo to naslednje, kar nas bo doletelo ob obisku zdravnika, če že sedaj bolne tam preganjajo s policijo, zdravijo pa očitno samo zdrave. Zakaj naše zdravstvo spominja na Dantejevo božansko komedijo, nam bosta pomagala razvozlati naša posebna gosta, dr. Tina Bregant in magister Matej Beltram. Topo pozdravljeno. Dobro večer. Tina, če lahko midva začneva. Bila si državna sekretarka na Ministrstvu za zdravje. Minister pravi, verjamem, da sem storil vse prav. Ne bomo te zdaj spraševali, če ti misliš, da je on storil vse prav, ker nočemo moralizirati. Bi te pa vprašal, bi ti na njegovem mestu storila enako, kot je storil on? Mislite, glede tega cepiva Janssen? Ja. To, kar smo imeli v uvodu, se pravi ta zgodba glede tega odloka, ki je določal, da se pogoj C izpolnjuje že s cepljenjem za to cepivo. Ne bi? Ne. Ok. Matej, nekaj me zanima. Ne? Zdaj, zdravniki dolgo časa študirate, se specializirate in tako naprej, veliko časa res to traja, da potem ste lahko samostojno delo upravljate, zelo odgovorno delo upravljate, ampak ta del, ko pa prevzemate zdravniki tudi neke, ko bi rekel, upravne funkcije, da ste neki predstojniki ali pa kasnejše direktori pa tako naprej, koliko časa recimo med študijom je temu posvečeno oziroma po tvojem mnenju, koliko je ta preskok, da rečem tako, potem za zdravnika tudi zahteva, ne? Na nek način, da iz pač operacijske sobe ali pa iz ordinacije potem se preseli v pisarno, v nekega upravnega delavca, v nekega predstojnika in tako naprej. Ja, se smejim, ne, zato ker v študijskem programu je natanko nič ur o menedžmentu in celo, ne, o zdravstveni zakonodaji si v bistvu zelo slabo podučen. Potem se moraš seveda za strokovni izpit, ko končaš pripravništvo, se moraš to malo naučiti. Ampak drugače, jaz mislim, da je vsakega dobrega zdravnika v bistvu škoda, da gre v zdravstveni menedžment. Je pa tudi res, ne, v tujini so to najbolj iskani kadri, recimo nekdo, ki je študiral medicino in pravo, medicino in ekonomijo, ampak te jih ponavadi farmacija pobere, ne, in ti so na res visokih položajih. Ampak prav z recimo stroški in takimi stvarmi se en predstojnik nima smisla, da se na čisto vsako vejco ukvarja, ker ima lahko strokovnjaka za to področje, ne, enega ekonomista, in on bo povedal smer, kakšna mora biti, pa bo pa ekonomista, ne, iskal ponudbe ali ne vem kaj bolj ugodne. Ne. Zdaj, če smem še sam k temu uvodu, jaz bi sam to apeliral, ne, da ta primer, ki se je zgodil, te tragične smrti, te mlade ženske, to je preveč žalostna, kruta stvar, ki se je zgodila. Enako kot so tudi krute vse ostale smrti, pač tistih, ki so umrli zaradi te bolezni, in zato apeliram res, da se ne ceneno izvaja neko politikanstvo na teh dveh primerih, ker oboje je enako slabo, ne? Da nekdo umre zaradi cepljenja, da nekdo umre zaradi bolezni, in v temu smo pač zdaj, ne? Mi smo zdaj v tej epidemiji in žal cepljenje je edina rešitev, ki jo imamo, in bodimo pietetni, ne? Do te vseh pokojnih. Se strinjam s tabo popolnoma, ampak se bojim, da je ta vlak skoraj že odpeljal, ne? Ker ko se začne presvojati pač politična in tudi dejanska odgovornost za take stvari, potem pač žal, ne, konkretne človeške usode grejo v ozadje. Ampak Tina, Matej,
večkrat smo se že srečali v naši vdaji, jaz se zmerom bojim, da nismo malo zaciklani, ne? Ker nekako se zmerom pogovarjamo o istih stvarih, pa zgleda, da se nič kaj dosti ne spreminja, ampak bomo danes vseeno še enkrat preverili, če je temu res tako. Tisto, kar je novo od našega zadnjega srečanja, je to, da je Računsko sodišče izdalo neko poročilo, ne, o stanju v zdravstvu. Zdaj neki te, ko bi rekel, punchline ali pa tisto, kar je v javnosti, seveda najbolj odmeva je, da ministrstvo ne ve, ne, koliko zdravnikov rabimo. Pa me zdaj zanima, vidva sta zagotovo prebrala to poročilo, kakšno je vajno to neko začetno mnenje, je to poročilo pač odslikava realno stanje našega zdravstva, so noter kakšne take stvari, ki so dragocene, kaj tazga, kar bi pač recimo nam lahko pomaga, da stvari izboljšamo. Tina, izvoli. Ja, hvala. Zdaj, kar se tiče tega računskega tega poročila, meni se zdi pravzaprav zanimivo, da je prišlo to poročilo v tem trenutku na naše mize. Mislim, da žal ne odgovarja na vprašanje, kako bi mi prišli do teh zdravnikov. To, da v bistvu reče, da ne vemo, koliko zdravnikov potrebujemo. Tukaj bi rekla, če se primerjamo z ostalimi državami v Evropi, je dokaj jasno, da smo pravzaprav na repu držav, ko pogledamo, koliko zdravnikov imamo, tako da ni potrebno nekih posebnih ekspertiz, da ugotovimo, da imamo zdravnikov malo, oziroma da jih imamo manj kot ostale države v Evropi. Zdaj, seveda tisto, kar je bilo meni zelo zanimivo, je, kako pravzaprav začne poročilo. In v poročilu pravzaprav vidimo, kako razlaga našo pot zdravnika, a ne, kako postanemo zdravniki. Iz tega vidika se mi zdi to dobro, ker vem, koliko truda smo v letu 2017-2018 mladi zdravniki vložili v to, da smo razlagali, zakaj toliko časa potrebujemo, da postanemo zdravniki specialisti. A ne, ker to je pomembno, da ljudje razumejo. Tako da iz tega vidika se mi zdi, da poročilo razkriva določene stvari o polnomoči ljudi, ki bi morda o tem morali vedeti to že odprej, pa tega do zdaj niso vedeli, ali pa odgovarja na vprašanja, se pa žal bojim, da ne. Je pa seveda to eden od korakov, ko pravzaprav se mi zdi, da je pa mogoče to en signal, kako bi mi vsi skupaj hoteli reševati zdravstvo. In to ni slabo, ker če toliko različnih ljudi, različnih usmeritev, celo Računsko sodišče se čuti poklicano v reševanje te problematike, potem pa je mogoče res čas zrel, da mi to problematiko naslovimo. Bi pa tukaj samo to rekla, no, da se zelo splača pogledati tudi preko meja, recimo na kar opozarja OECD, kar opozarja tudi Svetovna zdravstvena organizacija, in tukaj smo kot država že dobili nekaj usmeritev, tako da bi bilo zelo dobro morda še dopolniti poročilo za temi mnenji iz tujine, kjer pa so že nakazane nekatere rešitve. Matej, kaj ti praviš na vse to? Ja, meni je bila predvsem zanimiva ta udarna novica, ne, ki je z tega obsežnega poročila udarila ven, da pojma nima ministrstvo in zdravniška zbornica, vedno je bilo to od skupaj v paru omenjeno. Ja. Zdravniška zbornica mislim, da je kar argumentirano zavrnila očitke Računskega sodišča. Med drugim, a ne, tudi Računsko sodišče zbornici ne nalaga nobenega popravljalnega ukrepa ali priporočila, tako da očitno zbornica ni toliko narobe vse delala, ampak a ne, kaj naredi zbornica? Zbornica prešteje demografsko, pogleda, koliko zdravnikov bo čez toliko let doseglo starost za upokojitev. Zbornica vpraša vse izvajalce, tukaj predvsem državne izvajalce, ali mislijo še kaj širiti svoje time, in kar je meni znano, ne, vse te potrebe, vse te številke vključi v te svoje razpise. Tako da to, da zbornica omejuje število specializacij in tako naprej, to ne drži. A ne. Problem je pa drug. A ne. Problem je pa ta, da tudi če bi vsi diplomanti obeh medicinskih fakultet, vsi a ne, se prijavili na ta razpis, bi še vedno ostajala prazna razpisana mesta. Enostavno potrebe po zdravnikih so tako velike, da jih niti z dvema medicinskima fakultetama, niti sproti ne moremo zadostiti, kaj šele za nazaj. A ne. Zbornica je tudi opozorila na eno dejstvo, ki se mi zdi meni zelo žalostno, če je, da je na leto, zdaj to lahko povem za 4 leta, 2015-2019,
Vsako leto je približno 20 zdravnikov, ki diplomira in se ne upiše v zdravniško zbornico, to meni, da ne mislijo svojega, po zaključenem študiju opravljati svojega poklica. In približno 20 ali 25, ali pa smo obrno zdaj številki, jih pa trajno zahteva izbris iz registra zdravnikov v Sloveniji. Torej, v bistvu mi kar eno ogromno številko, ne, ob takem pomanjkanju zdravnikov niti ne uspemo vključiti v poklic in je približno enaka številka, 20 zdravnikov vsako leto tudi zapusti ta poklic. To se mi zdi zelo žalostno in ne vem, če se kdo načrtno s tem recimo, problemom ukvarja. Tukaj je recimo tudi možnost ene rešitve. Ne? Ja, pa se kaj ve, Matej, kam ti, ki končajo študij, pa ne grejo, ne postanejo zdravniki, ne upravljajo poklice, kam grejo? Ja, jaz si mislim, da so to, lahko so to recimo, lahko je to nekdo, ki gre čisto v raziskovalne dobe, ali pa gre v farmacijo, ali pa take stvari, ampak po moj občutek večina je ta, da niti ne želijo začeti tukaj pripravništva, ampak grejo takoj, se odločijo in grejo v tujino. In tam v bistvu gradijo pol svojo poklicno pot. Zdaj, Računsko sodišče kot pohvalni ukrep navaja, da to, da zdravniki morajo stroške specializacije vračati, ne, če se iz kakršnega koli razloga ne bodo pol opravljali tega poklica na točno določenem kraju. Ja, super, ne? Pol dejmo še potne liste oduzeti vsem zdravnikom po diplomi za eno določeno obdobje. Potovanje, ja. Ampak kako bo to vplivalo na vpis na medicinsko fakulteto, mislim, da ne bo v redu. Ne? Ja, tukaj bi se jaz mogoče sam toliko pridružila, ker se mi zdi zelo pomembno, da pravzaprav vseeno umestimo Slovenijo v svet. A ne? In dejstvo je, da po celem svetu imamo države, ki so donorske države zdravnikov. A ne? To so recimo, če pogledamo v Evropi, to je bila tradicionalno Poljska recimo za Združeno kraljestvo, ali pa recimo Evropa pa Indija, tudi za Združene države Amerike. A ne? In zdaj tukaj je pravzaprav pravo vprašanje, zakaj so nekatere države donorske, kaj pa je v tistih državah pravzaprav napak, ki naj bi imele kar dober sistem medicine, a ne? Zakaj pa se tam tudi njihovi mladi ne odločajo za medicino? Oprosti, te prekinjam, Tina, predlagam, da damo zdaj nekaj časa gledalkom po gledalcem, da si poskušajo oni izgovoriti na to vprašanje, pa mi pridemo nazaj po oglasih, pa nadaljujemo debato. Tako da ne namo vidi gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kaj je narobe v našem zdravstvu? Ostanite. Ponovno pozdravljeni. Z nami ste še vedno dr. Tina Bregant in magister Matej Beltram, oba iz prve frontne črte, če se smem tako izraziti, našega zdravstva. Pogovarjamo pa se o tem, kakšno je stanje v našem zdravstvu. Tina, preden smo šli na oglase, si končala tam, kjer si veliko lepši izraz uporablja, recimo kot bi ga jaz, ne? Da ne govorimo o izvozu pa uvozu zdravnikov, ampak o državah, ki donirajo zdravnike, pa državah, ki jih prejemajo. Izvoli, nadaljuj. Ja, meni se zdi ključno, da v bistvu začnemo o zdravstvenem poklicu, o zdravniku tudi razmišljati kot o poklicu, ki bo zanimiv za mlade. A ne? Mi smo ohranili v bistvu razmišljanje izpred 50-ih let, ko naj bi bil to spoštovan poklic, tudi sorazmerno dobro plačan, vendar pa so se v tem času stvari spremenile in mi ne moremo mladim ljudem razlagati, kako je to en krasen, lep poklic, če pa oni pravzaprav vidijo, s čem vse je obremenjen. In ostale stroke so naredile zelo drugače. Mi imamo ogromno različnih smeri fakultet, privablja se jih na razno razne načine. Mi pa pravzaprav medicinsko fakulteto ohranjamo tudi na načinu poučevanja, učenja in potem specializacije, ki je izredno dolgotrajna in zahtevna, ker sicer načeloma je v redu, ker vsi hočemo imeti zdravnika, ki ve, kaj dela. Vendar pa je tukaj potem razkorak med temi mladimi generacijami in tem, kako pravzaprav tisti, ki izobražujemo za ta poklic, je pa enostavno prevelika. Ne? In tudi kdo se upisuje na medicino, meni se zdi velika škoda, a ne? Če na medicino, in tako se dogaja v zadnjem času,
pravzaprav na prvo mesto diamantni maturanti dajo medicino, na drugo mesto pravo in na tretjo ekonomijo. To je za moje pojme slab nabor bodočih študentov in bodočih zdravnikov. Namreč zdravniški poklic je mnogo več kot samo to, da se znaš pridno učiti in si diamantni maturant. No, vse to je bilo ravno moje naslednje vprašanje, ne? Ker kakor vidimo skozi ta sistem pač mature in teh točk, v glavnem, ne, tisti najboljši, kot si ti rekla, zlati diamantni maturanti, rečejo pravo ali pa medicina, to je sicer se mi zdi dosti vsak sebi, ne? Mogoče še ekonomija. Matej, kako zdaj, recimo, nekako, kako bi rekel, te pričakovanja študentov, ki se odločajo za študij medicine, pa potem tudi te potrebe glede specializacij, pa njihova pričakovanja uskladiti. Ne? Ker študijski proces je dolgotrajen, kot smo rekli že v prvem delu, potem še sledi specializacija in v tem času verjetno vsak je toliko upleten, da že vidi točno, ne? Kaj tudi pomeni, če se recimo odloči za neko določeno specializacijo. Posebej tudi ti izpostavljaš problem pač recimo družinske medicine, pa še nekaterih drugih vej, ne? Ja, torej, kot prvo je treba povedati, da, ne, tako kot sem že rekel, že samo število diplomantov ne zadostuje, a ne, potem pa recimo, če bi želeli spodbujati mlade zdravnike, da se odločijo za specializacijo iz družinske medicine, ki se meni osebno zdi zelo taka specializacija, ki ti lahko veliko da, ker ti poznaš tvojega bolnika, poznaš vse te ožje njegove sorodnike, ti tudi lahko kakšne take kompleksne stvari hitro razumeš, a ne? In to dinamiko v družini in tako naprej. To je zanimivo področje. Ampak kaj, a ne, ko je ta družinska medicina, ki je osnova našega zdravstva, je tako preobremenjena z administrativnim delom. To, katerega koli družinskega zdravnika vprašaš, katera koli družinska zdravnica, bo povedala, da 2-3 ure na dan se ukvarjajo z administrativnimi zadevami, v bistvu opravljajo delo za Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Opravljajo nemedicinsko zadevo, izpolnjujejo neke formularje, da ne govorimo, kako je ta informacijska tehnologija, ti programi, ki jih morajo uporabljati, kako se jim zamrznejo, kako more potem 20 gumbkov tam klikant, da se neka stvar, da za neko bogo napotnico speljati naprej. In tukaj imamo na ekranu anketo študentov, a ne, kaj je tisto ključno, da jih odvrača od družinske medicine. In oziroma na kakšen način bi se jih lahko stimuliralo. In višja plača, ne, je šele na tretjem mestu. Ja, ni glavni motiv. Ne, in to se je zdaj seveda uredilo z 20% povišanjem plače za specializante družinske medicine, ampak skoraj dvakrat več jih navaja pa druga dva razloga. Ne. In to sem že omenil, te administrativne obremenitve, ker če študiraš za postati zdravnica, zdravnik, je zato, ker hočeš delati z bolniki, ker z rokami, pa tako, ne, se hočeš dotikati svojih pacijentov, ne pa buliti v en monitor in klikati ene obrazce, kot jih zavarovalnica usili. In ta drugo, kar navajajo, je pa to preobremenitev glede števila pacijentov, ker se zavedajo, toliko neumni pa niso te študentje, da to ni delo za tekočim trakom in če hočejo delati kvalitetno medicino, dobro medicino, človeško medicino, potem tukaj ne gre tako, kot si ZZZS predstavlja, ki reče, aha, imamo 4000 zdravnikov družinske medicine, Slovencev 2 milijona, ok, delimo. A ne? In naredijo izračun in je toliko, se jih ni 4000, jih je enih tisoč, recimo, če jih je. Ne? In potem rečejo, ok, to pomeni 2000 pacijentov na enega zdravnika. A ne? In če bi bilo zdaj zdravnikov 500, bi rekli, ok, 4000 zdravnikov na enega, 4000 pacijentov na enega zdravnika. Tine, ti delaš v ambulanti, povej. Ja, prav tukaj bi se v bistvu navezala na Matej, ker se mi zdi zelo pomembno, no, da v bistvu, zdaj, če se čisto vrnemo na začetek, a ne, kdo se odloča za medicino? Nek zlati maturant ali si želi imeti pogovore z pacijenti iz oči v oči v nekem ruralnem okolju,
Vprašanje, še posebej, če je to bil nek zlati diamantni maturant, ki je delal raziskovalne naloge in razmišlja o raziskovalnem delu. Mi moramo vseeno vedeti, da večino medicine, a ne, mi potrebujemo zdravnike, mi potrebujemo vrhunske znanstvenike in strokovnake, ampak v Sloveniji jih je malo. Nas je 2 milijona, malo znanstvenikov, malo vrhunskih, potrebujemo pa vendar zdravnike za oskrbo naših pacijentov. Mm. In tukaj pravzaprav zdaj, kdo pride v družinsko medicino, se za to odločijo in na koncu te administrativni ukrepi, ki so pa res gromozanski. In tukaj bom dala čist konkreten primer iz ambulante. Zadnjič me je namreč ustavila ena gospa na sprehodu na Rožniku in mi je rekla, joj, moja mama potrebuje napotnica za ortopeda, kje lahko dobim družinskega zdravnika. Mm. Pa sem jaz rekla, ja, koliko pa je stara vaša mama? Koliko pa tehta? A je mogoče pretežka? Aha, mama vse dneve leži. A ima slučajno depresijo? A ne bi bilo bolj pametno, da gre k svojemu zdravniku, se tam pogovori, ampak seveda, to je pa potem dolgotrajen pogovor, kjer se sleče, stehta, pogovori, uvede morda tudi antidepresiv. In ta gospa sploh ne potrebuje napotnice za ortopeda, ona potrebuje družinskega zdravnika, ki pa seveda potrebuje uro in pol, mogoče, če ji da zraven, še prehranska navodila, vodenje dnevnika, navodila za hujšanje, za zdravo prehrano, za bolj zdrav življenjski slog, a ne? Ampak kakšen obračunski model pa mi imamo? Mi imamo pa obračunski model, a ne? Včasih smo imeli K1, K2, K3, zdaj pa recimo, da je to novo odkrita kronična bolezen, ne vem, K202, a ne? Za katero dobiš količnikov mečken čez 5, mislim, da to pride okoli 20 evrov in seveda, kaj bo naredil zdravnik na primarni ravni, ki mu teče voda v grlo, a ne? Ker nimamo strateškega obračunskega modela, ki bi ga zanimala kakovost dela, kakovost obravnave pacijenta, ampak jih zanimajo samo številke, to administrativno, ker je mnogo lažje, je seveda štet obiske, štet pacijente, kakor da bi ti vsebinsko pogledal, kaj se je z pacijentom zgodilo, a ne? Potem pa seveda se ta zdravnik zateče samo k napotnici in na koncu pacijent čez nekaj časa misli, da je to način obravnave pacijenta na primarni ravni, kar pa seveda ni res. A ne? To se pravi, kako bi mi lahko, ker zdravniki so pa vendarle, to so najboljši študentje, so pridni študentje in seveda, če bi zdravstvena zavarovalnica razumela, a ne, da je ta obračunski model, da to ni samo administrativno delo, a ne, da bi postavila strateški obračunski model z kakovostjo storitve, kar bi bilo pa seveda dobro za pacienta, dobro bi bilo pa tudi za zdravnika, ker zdravniki želimo delati dobro in če delaš dobro, si zadovoljen, so tvoji pacienti zadovoljni, tudi ne izgorevaš. Zdaj se nam pa dogaja ravno obratno. Ohranjamo tekoči trak izpred 30 let, a ne, zdravniki nam izgorevajo, pacienti niso zadovoljni, sistem se nam sesuva in to kliče po spremembah. Katera sprememba je pravzaprav na dlani, orodje, ki smo ga videli, pa je tudi s COVID-om pravzaprav vstopil v vrata naših spalnic, je pa digitalizacija. A ne? Smiselna digitalizacija z vsebinsko prenovo. In to bi vodil tudi v spremembo procesov in to ne bi bil administrativen ukrep. To bi bil vsebinsko kakovosten ukrep, ki bi prinesel tudi kakovost v zdravstvo. Zdaj, Matej, ti si imel nekaj časa nazaj tudi zelo odmeven nastop na pristojnem parlamentarnem odboru. Ne? Mogoče boš kaj več povedal tudi gledalkam, gledalcem o tem. Potem pa naslednje vprašanje zdaj. En del slovenske politike še zmerom dojema pač zasebno zdravstvo, kot ne bodi ga treba, posebej še koncesionarje, ne, kar je paradoks, ker vemo, koncesionarji so del javne zdravstvene mreže in brez njih bi pa res že tenko piskali. Kako zdaj je recimo te predsotke preseči, zdaj stranka, ki nekako računa, da bo se borila za zmago na naslednjih volitvah, socialni demokrati, sem videl, so zdaj objavili program in ena glavnih točk je, bomo pristrigli peruti ali nekaj tazga zdravnikom, da ne bojo mogli delati pri zasebnikih oziroma bomo omejili koncesije. Kje mi zdaj tle ne vidimo bistva, da vidimo problem v tem pač v koncesionarstvu in v tej delitvi na javno pa na zasebno? Ja, bistvo problema je to, ker se ne vprašamo, kdo je v središču zdravstvenega sistema. Ne? V središču zdravstvenega sistema mora biti bolnik, vsi ti ukrepi in tudi to, kar je bila tema parlamentarnega odbora, to, kar zdaj si povedal, tega programa nisem zdaj prebral, ampak to, kar si prebral,
kar si pravno povedal, pa govori o zdravstvenih ustanovah, o državnih zdravstvenih ustanovah. In če, dokler se bomo mi ukvarjali z državnimi zdravstvenimi ustanovami in njihovimi potrebami, do takrat ne bomo imeli zahodnoevropskega in učinkovitega in kvalitetnega zdravstva. Mi moramo dati v središče bolnika in samo njegova potreba je tista, ki mora voditi vse ostale korake tukaj. Zdaj, a mi lahko kdo, prosim, pojasni. Če pacient je tukaj v Sloveniji, čaka, rečem na pamet, operacijo kolena, čakalna doba je predolga, gre lahko recimo na Hrvaško. A ne? In slovenska zdravstvena zavarovalnica mu bo stroške posega na Hrvaškem povrnila. Ne bo pa ta zdravstvena zavarovalnica temu pacientu povrnila stroškov tega istega posega, če bo ga šel opraviti k zdravniku zasebniku v Sloveniji. Mm-hmm. Zdaj, iz vidika bolnika, kje je tukaj razlika, ali mu koleno popravijo v državni bolnici, ali na Hrvaškem, ali pa pri zasebniku v Sloveniji. Seveda, da, pogoj je ta, da je poseg strokovno opravljen. Mm-hmm. S tem, da ZZZS strokovnosti in niti nima moči nadzirati, kako so ti posegi v tujini opravljeni, ampak on gladko plača te posege. Ne? In na nek način spodbujamo bolnike, da bi šli v tujino, namesto da dejansko, bi iskali kvalitetno obravnavo pri nas. Ne? Ne da jih spodbujamo, diskriminiramo jih, a ne? Mm-hmm. Tako da ne morejo v Sloveniji prosto izbrati zdravnika, ki mu zaupajo, če ta zdravnik ni vključen v državni, ta javni sistem, potem je ta bolnik je diskriminiran. Vse zdravnik bo pač samo plačniško opravo storitev. Mm-hmm. A ne? In ga seveda ga stimuliramo, da gre si poiskati rešitev za svoj problem, ki ga tare, ki ga bremeni, da gre to narediti v tujino. In to je en tak nonsens, a ne? Ne samo, da smo mi država izvoznica zdravnikov, a ne? Mi bi se morali razmisliti, kako bi mi postali zanimivo okolje, da bi zdravniki iz tujine radi prišli k nam delati, ker to je edina rešitev, da bomo tisto diskrepanco med številom diplomantov in potrebami izpopolnili. To je ena stvar. In ta druga stvar je, mi imamo še eno nemajhno število zdravnikov, slovenskih zdravnikov v Sloveniji, ki niso vključeni v to državno zdravstvo. Ne? Zato, ker smo čisti zasebniki, tako kot sem jaz čisti zasebnik. Uh-huh. In če pa gledamo z vidika bolnika, tukaj sploh ni nobene dileme. Ne? Tukaj bolnik hoče imeti storitev, več kot ima možnosti, mest, kamor lahko izbira, da gre opraviti to svojo storitev, tem boljše za bolnika. In samo to naj bo vodilo in nič drugega. Ja, tukaj bi se mogoče sam toliko navezala, no? Da za bolnika je dejansko najbolj pomembno, da dobi kakovostno storitev in njemu je vse en, kdo to naredi. Pa čim hitreje, ne? Tako, pač, da je dobro narejeno, ne? Ni potrebno narediti vsega, kar medicina zna, ampak tisto, kar je potrebno v danem času, to je včasih bolj pomembno. Hkrati se mi zdi pa tudi zelo pomembno pravzaprav ta vidika, ne? Da bi bil sistem transparenten in da bi dejansko z digitalizacijo je pa to mogoče doseči. A ne? In tukaj neka deljenja javno, koncesionarsko, to dejansko nima mesta. A ne? Pacijenti hočejo dobiti dobro storitev in jo je mogoče dobiti, ker se tiče uvoza tujih zdravnikov. Ne? Tukaj se jaz žal bojim, da je ta vlak odpeljal. A ne? Včasih so se dejansko iz Srbije, Bosne so hodili k nam, zdaj pravzaprav smo samo tista vmesna postaja, preden grejo naprej v Evropo in verjetno tudi to ne bo več dolgo. Skratka, mi moramo zapolniti vrste sami. Mi bi lahko postali samo oskrbni in morda bi lahko svoje storitve ponudili tudi če komu drugemu. Tako kot smo včasih bili pravzaprav center za Balkan za nekatere stvari. Ne vem, zakaj ne bi tega izkoristili. Ker znanja imamo dovolj, naši zdravniki, naši zdravstveni delavci so cenjeni tudi na zahodu in mi bi dejansko lahko za strateško usmeritvijo se dejansko postavili in bi rekli tako, zdaj bi je pa zdravstvo naš paradni kon,
Zdaj bomo pa ne samo samo oskrbni, ampak bomo namensko v regiji, to se pravi v evropski regiji, prevzeli določena zdravljenja nase. Pravzaprav nekateri naši pacienti se hodijo zdraviti v Italijo, vsi poznamo te centre, kamor hodijo, zakaj ne bi tudi mi sami postali tak center. In na ta način bi bilo tudi za naše paciente boljše poskrbljeno. In to se da, dokler ni sistem še popolnoma razsut. Ker se tiče pa čakalnih dob, to, da pravzaprav mi vržemo milijarde v sekundar in terciar, hkrati pa smo zelo mačehovski do primarne ravni, že prej sem dala tist primer, zanalež sem dala tist primer, ki ustvarja čakalno dobo na, na terciarni ravni pri ortopedu, pa za dobro oskrbo na primarni ravni pravzaprav terciara ta pacient niti ne potrebuje. A ne? In tukaj razumeti, da je primarna raven tisti temelj, na kateremu lahko gradimo, in če bi mi več energije in financ posvetili primarni ravni, ga naredili bolj zanimivega vsem zdravnikom, ne pa da nam zdaj zdravniki pravzaprav bežijo v sekundarne in terciarne bolnišnice, kjer jih je več, kjer je okolje bolj stimulativno, kjer pravzaprav lažje dobiš dopust, ker imaš nekoga, da te nadomešča, ker te pacienti ne počakajo, a ne, ker jih nekdo drug obdela. A ne. Na ta način pa bi verjetno mi tudi čakalne dobe lahko skrajšali. Ker to zdaj si upam napovedati, da veliko tega denarja za skrajševanje čakalnih dob sploh ne bo izkoriščenih. To sploh ne bo realizirano. Ne bo realizirano, se tako slišim iz terena od kolegov, a ne, ki so konkurirali na tem razpisu in dobili nek program, a ne, ker smo, se spet administrativno rešujemo ta problema. Ne. In tudi bolnik tle nima nobene besede. Recimo pacient, ne vem, iz Maribora, ki ima tam svojega ortopeda, recimo se vedno vračam k tem ortopedom, da ne bo izpadlo, da delam za očesne zdravnike reklamo. Ja, ja. Ampak recimo, ne, on ima tam ortopeda v Mariboru, ki mu zaupa, ki je vzpostavil nek odnos z njim, zdaj pa dobi, ne vem, na drugem koncu Izoli, da je bo lahko čez en teden operiran. Ja, pa se je to že samo logistično podvig za enega starejšega bolnika. Zakaj ne more iti k temu zdravniku v Mariboru si to svojo zadevo urediti? Ja, pričem, zato, recimo, ker že frizerjo dubo, hodimo skozi sistemu, ne? Pa ne gremo kar vsakmo. Ne? Ja. Druga stvar, no, če sam smem, Tina je omenila digitalizacijo, vsekakor, ne? Ampak recimo ogromno stvari bi se čisto enostavno začelo samo urejati, čim mi uvedemo konkurenco, a ne? Med izvajalci zdravstvenih storitev, ker bo vsak moral skrbeti za kvaliteto, za čim krajše čakalne dobe in vsak se bo potrudil in bo bolnika, ne, tisti kralja, ne, ki izbira in odloča in se bo do njemu stvari prilagajale. In to gre in glede stroškov, a ne, ker se bo točno videlo, kdo zna isto kvalitetno storitev opraviti za nižje stroške in to lahko ministrstvo potem idealno uporabi, a ne, in priporoči potem neke dobre prakse tudi drugim izvajalcem glede stroškov, ne, in glede kvalitete je pa tudi zadeva popolnoma jasna, ne. Zdaj, povejte vi meni, kateri zdravnik zasebnik, ki bo slabo delal, ki bo fušal, ki bo mazača, ne, kot se eni rekli, kateri bo zaprl, a ne, ambulanto. Če pa je neka državna ustanova, je pač vedno tam, a ne. No, jaz sem mogoče vsejen pristaš tega, da nek nadzor obstaja, da niso edino pacienti tisti, ki presojajo, ker ne nazadnje je potrebno tudi strokovno znanje in ni dovolj, da je zdravnik samo prijazen, mora biti tudi strokoven. Tako da sem pristaš tega, da pravzaprav stroka z nekimi jasnimi kriteriji vsejeno nadzira z namenom seveda, da pacient dejansko dobi dobro storitev. Veste, da pravzaprav v zadnjem času v medicini je zelo popularna, recimo, meritev uspešnosti, kakovost življenja, ne, kako pacient to ocenjuje in včasih so tukaj razhajana kar velika, zaradi tega, ker zdravstveno osebje včasih ocenjuje druge stvari, ki so pa za izid zdravljenja, recimo na dolgi rok pa pomembne. No. Tako da se mi zdi, da povsem zdravstva ne moramo prepustiti trgu, a ne, moramo imeti, tako, no,
pač prej si Matej malo tako umenil, da ne bi mogoče kdo napačno razumel, a ne, potreben je nek nadzor in seveda javno zdravstvo, absolutno, a veste, tudi države, kot je Združeno kraljestvo, a ne, Evropa ve, da javno zdravstvo ni državno zdravstvo in da javno zdravstvo mora biti dostopno. Da v bistvu si želimo, da je za vse paciente dobro poskrbljeno, ker je to v korist nas vseh. Vsak pacient šteje ne glede na to, ali je bogat, ali je reven, zaradi tega, ker vsak od nas prispeva k družbi. In zdravstvo v resnici zelo pomembno prispeva k našemu BDP-ju, kako mi kot družba tudi funkcioniramo. Mhm. Ampak zdaj, mogoče neumno sprašujem, pa me boste popravila. Zakaj recimo ne bi imeli sistema, se strinjam, nadzor pa vse more biti, v katerem bi bili vnešeni vsi izvajalci, ki pri nas so javni in zasebni, ko pacient recimo potrebuje neko storitev, poseg, vtipka noter, vidi, kje je najkrajša čakalna vrsta, tam se prijavi in zavarovalnica potem mu povrne stroške, ker ima zavarovanje. A bi to šlo ali je to čist znanstvena fantastika? Mislim, zakaj bi morali imeti nek sistem in spet se nekam pacient prijavljati? Naj gre pač pacient ja, kamor želi, a ne? Uh-huh. In seveda strokovni nadzor, vse to imajo vse države, a ne? Vse ni tle divji zahod v medicini. Lahko je to v nekih nerazvitih državah, državah tretjega sveta, tam, kjer je zdravstvo privatizirano, a ne? To, ampak tega si nihče ne želi, nihče si ne želi privatizacije zdravstva. Vsaka normalna zahodnoevropska država izvaja tudi določen strokovni nadzor nad zdravniki, ki tam delujejo, seveda. Ne. Čeprav mogoče... Zdaj pa nekaj, kar pa pri nas v Sloveniji morda ni praksa, ne, uh-huh. Je pa recimo v tujini, če nek zdravnik naleti na neko nestrokovno zdravljenje drugega kolega, takoj ga prijavi, takoj. A ne. Ja, jaz sem se mogoče prej hotla navezati na Aljuša, ker to, kar je Aljuš rekel, mislim, da imajo nek podoben sistem v Franciji. To se pravi, da v bistvu niti nimajo sistema napotnica, ne, ampak da imaš en sistem, poiščeš specialista in dejansko potem greš na ta način. Pač na ta način sam izbiraš. Zdaj, za ene stvari je to dobro, za ene stvari to ni najboljše. Zdaj, primarna raven ni dobro, kadar je samo gatekeeper, tisti, ki pravzaprav skrbi za dotok pacientov naprej na sekundarno, terciarno raven, a ne. Fino pa je, da pravzaprav imaš specialiste pa dostopne. Tako da jaz mislim, da v tujini imamo sisteme, ki omogočajo neko kombinacijo, ki je za pacienta vsekakor bolj optimalna kot to, kar imamo mi zdaj. Ker to, kar imamo mi zdaj, zdravstvo zgleda super sistem, dokler ne zboliš. Ko pa ga potrebuješ, si pa res nasrkal. Danes pride do zdravnika, je objektivno težko. Ni treba izumljati tople vode. A ne? Uh-huh. Imamo, tudi ne moremo prekopirati direktno francoskega, švicarskega, nizozemskega sistema, ampak tople vode pa spet ni treba izumljati. A ne? In to, kar pa mi imamo, je pa dokazano zadeva, ki je pač iz leta v leto slabša. Tako da... Pri čemer smo bili, se mi zdi zgodovinsko gledano, pa lahko najbolj ponosni na to glih primarno raven, ne, Tina, tudi zdravstvene domove in tako naprej imamo dolgo tradicijo, to pri nas, zdaj se je nekako vse obrnil na glavo, ali kako? Ja, jaz upam, da se še ni obrnil, pa da bomo uspeli v bistvu to našo primarno raven zadržati. Dejansko, ne, jaz velikrat povem tudi študentom, ne, Andrija Štampar, prvi predsednik Svetovne zdravstvene organizacije, sicer iz Zagreba, ampak naša dolga tradicija zdravstvenih domov, takoj po prvi svetovni vojni, pravzaprav že prvi zdravstveni domovi. To je nekaj, kar nam v bistvu zgodovinsko nam je položeno v zibko in zakaj ne bi na tem gradili? Ker pravzaprav to, koliko denarja mi vložimo v primarno raven, to se nam večkratno obrestuje. A ne? Tudi to, da imamo pediatra na primarni ravni, šolska zdravnika, investicija, če tako rečemo, a ne, v najstnika, to se desetkratno povrne, to je ugotovila Svetovna zdravstvena organizacija. Skratka, za preventivnimi programi, za preprečevanjem, preden bolezen eskalira, seveda mora pa zdravnik imeti za to čas, a ne, za to, da spozna svoje paciente, da to ni administrativno, ampak da je to dejansko skrb za svoje paciente. In to bi lahko naredili, ker naši zdravniki si želijo tako delati in ker
ker ne morejo tako delati, a ne, bežijo ali v druge poklice, ali v tujino, ali pa na sekundarno in terciarno raven. In to je velika škoda, ker pravzaprav glavna vrednost, a ne, tega družinskega zdravnika na primarni ravni je ravno ta neposreden stik z pacientom in sledenje. Ti pacienta spremljaš od malih nog do odraslosti. Zase lahko rečem, da me je ravno zadnjič ena mama me je ustavila, je rekla, a veste, vi ste bila pa naša pediatrinja, in potem sem se spomnila, se rekla, joj, ampak deklica je morala biti pravzaprav dojenček takrat, ne, zdaj je pa najstnica. A veste, to je veliko vredno, ne, da bomo, si naredil razliko v življenju. Ja, bomo, moramo končati, ampak je fajn, da končamo na pozitivni noti. Skratka, ni vse črno, predvsem smo pa pacientke in pacienti veseli, da imamo take zdravnike kot stavitva. Dr. Tina Bregant in magister Matej Beltram, najlepša hvala za vajne današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil Zdravje v zdravstvu, že 630. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali Dikaučič, Poklukar, Vizjak, kdaj naj minister odstopi. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.